Sedaj pa se selimo še v čarobni svet fotografije. Z nami je namreč fotograf Marjan Lazni, ki se s fotografijo ukvarja že od leta 1982. Gospod Laznik, dobro jutro. Dobro jutro. Kaj vas je pred skoraj 40 leti tako očaralo pri fotografiji, da ste se posvetili za vse življenje? V bistvu sem malo brinkal tudi na kitaro in ker sošolec moj bil, še vedno je, tudi glasbenik in me je očaralo fotografiranje koncertov, torej pač to me je zanimalo, seveda potem pa šlo na vse ostala področja, takrat fotografija, recimo športna in podobne stvari in pa z leti potem seveda tudi na druga področja. In katera zvrst vam je najbližja sedaj? Blizu so mi ljudje, zanimajo me ljudje, torej portreti na takšne in drugačne načine, tudi mogoče kakšna pokrajinska fotografija, kot, kjer mogoče zadnje čase dodajam tudi še kako figuro, to pomeni tudi recimo kot akt fotografija v naravi in podobne stvari. V glavnem torej ljudje, stik s njimi, pač običaj to nekak najbolj. Ja, sicer pa ste leta 2009 tudi ustanovili Društvo ljubiteljev fotografije Maribor, še vedno ste tudi njegov predsednik. Na kaj pa ste najbolj ponosni v vsem tem času? Najbolj ponosen sem, ker smo leta 2012 naredili dneve fotografije, ki so bili vsaj za takratne razmere prvi, torej v Sloveniji. Nikoli se ni zgodilo, da veliki proizvajalci, kot so Nikon, Canon in pa Sony, razstavljajo na istem razstavnem prostoru, vedno so se izključevali. Nam je to uspelo nam je narediti mnogo, v bistvu, to je 3 dni trajalo v Narodnem domu, brezplačnih predavanj, različna področja, tudi recimo avtorsko pravo v fotografiji, osebnostne pravice, ki so tudi pomembne, ki se jih ne zavedamo in pa seveda vsa ostala področja, tudi na področje recimo video fotografije oziroma videa, ker danes pač vsi tudi že navaden mobitel omogoča tudi snemanje videa. Ne. In ravno tukaj, če sva zdaj pri tej sodobni fotografiji, nekoč je bilo biti fotograf nekaj posebnega, potreboval si posebno opremo, nekaj znanja, sedaj pa zgleda, da je lahko skoraj da vsak beleži trenutke z telefonom. Je kar tako mogoče postati fotograf ali potrebujemo vse nekaj znanja? Pa vedno se malo šalim na tečaj, da če bi bilo tako enostavno, potem se jaz kupim bobne, pa sem bobnar, ne? Ali pa če rečem meni kuharci, da če si kupila novo posodo, ne, da zaradi tega dela tako čudovito hrano oziroma tako čudovito kuha, temu ni tako seveda. Ne. Res, da fotografirajo, recimo zdaj nastane 85% fotografij z mobiteli, samo 10% se naredi z pravimi kamerami. Ampak če hočeš biti res fotograf, moraš imeti prvič občutek, ki ga itak ne moreš si ga kupiti, lahko ali si ga deloma pridobiš. Ali ga nimaš, ne? Je pa dejstvo, da se moraš naučiti, tako kot se moraš naučiti voziti avtomobil, se moraš tudi naučiti te obrti, nekih osnovnih pravil, zato ker šele takrat bistvo prije do tistega čara, kjer si lahko ti igraš, kjer lahko ustvarjaš fotografijo, z različnimi nastavitvami dosežeš različne efekte, ki dajo potem tisti čar v fotografiji. Ja, vi ste v svoji bogati karieri tudi dobili kar nekaj nagrad in priznanj. Katera so recimo tisto, na katere ste najbolj ponosni? Kot pravijo, prvega nikoli ne pozabiš. Ne? Tako tudi jaz ne morem pozabiti prve nagrade, ki je bila leta 82 republiška mladinska razstava, na kateri sem dobil drugo nagrado. Selektor razstave bil Stojan Kerbler. In tam je še posebej draga. Kasneje so bile pa tudi še različne nagrade, bilo je kar precej, na kar sem tudi ponosen. Sicer pa lahko prav zdaj eno izmed vaših razstav tudi občudujemo in sicer ni vse črno-belo. Kje je in kakšna je zgodba? Razstava je na ogled do 2. septembra v razstavišču Karlinija. To je karantena, Pobreška cesta 20, to je zraven Evroparka, torej bivši zapori. V javni sklad organizira to razstavo in v mansardi njihovih prostorov je ta razstava tudi na ogled. Sicer pa izvajate tudi tečaje in delavnice, mogoče za konec, kakšen nasvet za vse tiste, ki razmišljajo o fotografiji? Predvsem to, pridite
na tečaj, izobražujte se, znanje je tisto, ki nam ga nihče ne more vzeti, vedno ga imamo in tudi sam, če grem na kakšno izobraževanje ali pa poslušam kakšno predavanje, še vedno najdem nek dober nasvet, nek cukrček, ki pač nam pomaga pri fotografijah. Tako. Ja, najlepša hvala in želim vam še veliko dobrih razstav in seveda tudi veliko prijetnih, ujetih trenutkov. Hvala lepa. No, najpomembnejše trenutke, ki so jih ujele naše kamere v zadnjih 24 urah, pa bo sedaj razložil Andrej.